Evo, danes tu vrtnarija Palma spuhla, ne, Gorazd? Evo, Gorazd že druga generacija, paradižnik gojijo, imajo sadike, imajo vse, kaj je potrebno za zelenjavo, ne, za na vrt, ja. Pa bom malo povedal, kako se paradajz goji, uporablja tudi naše alge, zato je na tem kanalu pač ta video, ne. Zaenkrat je zadovoljen, ne, že zadnjih 10 let si že zadovoljen, ne. Ja, 10, ja. Evo. Glavnem, Kaj imaš tu? to je paradižnik Matissimo. Paradižnik je praktično dela celo leto, tudi v hladnejšem pač vremenu. Vse je tretirano z BCX 900, pomeni z morsko algo. Najbolj se to vidimo po pogledu na samih lončkih, na samih rastlinah, samih sadikah. Je pa seveda vsa vzgoja tudi zelo pomembna, če hočeš eko pridelavo, dosti bolj ekološko zadevo kot... Ti imaš ekološko to, ne? Ja. Ja, ne, brez certifikata. No, ampak delaš ekološko, Meni ne? je plod, ko ga probaš, mora biti tisto merilo, ne. Ja. Tako da tu noter, če gledamo same mize, sam substrat, je pač pripravljen na taki način, čisto enostavno. To je dosti živih organizmov noter, ne, pomeni od glist do raznih živo je, ne. Ni škropiv noter. To si sam delaš kompost? Kompost je kompostiran cirka 20 let od vseh teh nemških kompostov, ko smo jih uporabljali za proizvodno. Ja. To pomeni, ne vem, neprodana sadika, kompostirano, ne. Tako da, to je osnova. Meni potem določene restauracije zbirajo same jajčne lupine, tako da je veliko jajčnih lupin. To zamelješ, ker to smijo, da uporabljajo, ne? To jih zamelješ, ali kako narediš to? Ne, enostavno jih zdrobimo in jih teramo noter, ne, raztrosimo noter v sam kompost, ne. Plus tega je noter še presejan pepel bukovega lesa, ko zgori v naši peči, pač ogrevamo hišo na ta način in enostavno naredi za mikrofloro ful dobro. Ima dosti fosforja, ne? Tako, tudi fosforja ima dosti noter, tudi ostalih elementov, ne. Pri paradižniku je najbolj pomemben kalcij v štartu, pri samih plodovih, itak fosfor, vse to, seveda nitrati ne toliko, on divja, ne. Še bolj pomemben je pa potem v poznejši fazi, ko zori kalij. Kaj bi rekel nekomu, recimo, ko ima doma paradižnike, kaj mora paziti? Kaj mora paziti? Ja, da uporablja, ne vem, v redu substrate, da seveda ne kupuje nobenih škropiv, ničesar takega, da si nabavi Neem Tonic pa BCX. Ok. In je to to. Neem Tonic je foliarno špricaš, ne? Ja. Neem Cake pa v zemljo, ne? Neem Cake pa se meša v zemljo, v sam substrat, tudi talega ima. Ja. In to je najboljši naravni insekticid. Naredi pa tole, da enostavno same žuželke, škodljive žuželke, niso vse žuželke škodljive, ne. Ja. Enostavno jim zmeša hormone. One ne jejo toliko in enostavno ne napadajo toliko, potem se pa tudi ne množijo toliko, ne. Ker se pa ne množijo toliko, pa ni taka škode. Pa misliš, da bi to bilo proti voluharam, ker je to dosti? Ne. Proti strunam pa ja, ne? Dvomim, jaz s strunami nimam težav, ker to je vse kontroliran substrat. Aha, Tole ni razumem. v zemlji, to je vse v mizah, tako kot smo prej pogledali. Ja, In to pa je enostavno- kompost vrek, ne? Ja, to je vse noter v kompostu. Vse tega komposta ni, tega komposta je takle. 15 centi mogoče, na mestih 20 do 25. Ja. Ampak koreninski sistem je toliko močen, da se razveja, ne. Bomo lahko tam še na kakem primeru pogledali, koliko naredi, ne. Je pa razlika, jaz prvo leto, ko alge nisem uporabljal, je zelo razlika, ne. Imam pa srečo tole, ki je že moj oče, že 10-15 let nazaj začel uporabljati alge. In alga je nepogrešljiva, jaz si ne znam več predstavljati brez alge, ker so rastline dosti bolj zdrave. Enostavno, delajo, doprinos je večji, dlje časa delajo, pa ali je to sadika zelenjave, ali je to sadika sadja, poljščine, ni težave, ne. Kakšne sadike imate na voljo?
če bi koga zanimalo. Na voljo imamo, mislim, da 9 ali 10 sort paradižnika, s tem, da imamo res asortiment bolj na dobrih hibridih, to pomeni kot so Corazon, Belandine, Matissimo, Signora. Imamo pa tudi recimo sorte kot so Novosadski jabolčar, Volovsko srce, pa Saint-Pierre. Samo to so sorte, ko enostavno niso vezane na neko proizvodno, ko so ljubiteljske, ko niso hibridi, ko samo seme si lahko vzameš, pri hibridih tega to ne gre. Enostavno ne preživijo na prostem sploh. Na prostem se zgodi, da paradižnik postane črni, da ni več ploda, ni več paradižnika, tako da ta boljši hibridi, ko so tudi rezistencni, imajo pač manjšo in večjo rezistenco na večino teh bolezni, kot so pa paradižnikova plesen, metode, vse to tone. To je v tem stilu. Pa normalno tudi druge sadike imaš, papriko, kumare. Tega pa paprika, kumara, bučka, melona, lubenica, potem čili, sladki feferoni, zelje, brokoli, cvetača, solate, vsega tega. Torej v glavnem, več ali manj vse. Vse za vrt. Okay. Bom dal od svoje pol telefonsko, pa kje ga najdete, če ste tu okoli, pa vam garantiram, da dobite sadike za polovično ceno sigurno, te ta boljše, ki jih sam tudi uporablja. Te pa dajmo pogledati, če tam tiste korenine, pol pa bi mogoče že jim pokazal malo kolik teh zalistnikov, kako ti to delaš? Lahko. Zdaj, tu na tem primeru so tako že pobrani, porihtani, lahko pogledamo mogoče še na netretiranem, mislim netretiranem, neobdelanem. Tule pogledamo, recimo, paradižnik, ko je posajen. Tole so vse zalistniki. Praktično zalistnik je med listom in pa steblom, običajno 45 stopinj. To se mora vse odstraniti. Seveda zelo je treba paziti okrog samih nastavkov za sam paradižnik, za sam plod. Temu se reče pač prva veja. Naslednja veja, tule že vidimo zori, mislim, že nastavlja za cvetove. Pa gre vse to gor. Zdaj, v tem primeru se spodnji listi vedno odtrgajo, zato ker tudi če bi bolezni, ne vem, kakšni polžeki, vse to, je rastlina dosti bolj zdrava, če se spodnji listi odstranijo. Važno je, da tudi pri paradižniku, da je prezračen, da ni to nabito, zato tudi sadilna razdalja je najbolj idealna, tam pol metra. Imamo mogoče malo manj, imamo pa malo manj ravno zaradi tega razloga, ker enostavno po vsaki berbi na vsakem nivoju odstranimo čisto vse liste. No, to je mogoče malo bolj natančno pove, ker to sigurno ljudje ne delajo doma. Ne, to je pač en profi način pridelave. Skrbi se pa ravno za to, da sama rastlina ne troši preveč, ker ti listi ratajo tudi tako debeli, ti listi ratajo urjaki. In čisto brez potrebe hranimo liste, ki ne dajo nič, ker tule spodaj ni več cvetov. Isto je pri tej zadevi, ko imamo zalistnike. Ko imamo zalistnike, enostavno zadeva je takšna, da odžirajo brezpotrebno hrano in sama rastlina ne dela toliko v plod. Ampak bolj vegetacijo. Tako. Zdaj, potem, ko paradižnik seveda raste, paradižnik lahko raste 8 metrov brez problema, se ga spušča. Dela se ga na nitko, lahko tule pogledamo. Ja, stopno. Dela se ga na nitko, in potem najboljše so take sponkice. Ko on raste, pride sponka, 4., 5. nivo, se paradižnik spusti. Seveda je cel je očiščen, tako da ima steblo praktično čisto očiščeno dol in se ga lahko tako spiralo spravlja. Tako da vrh, načeloma dosti rastnjaki, ko imajo manjše rastnjake, tonelčke,
potem vrh razčipnejo, ne. Mislijo, s tem ga ostavijo, ker on ne dela več toliko na vrh, moraš seveda paziti za poganke, da novi ne delajo, ne. In enostavno se tudi konča potem, ne. Nekaj je še zorenja, če ga pa spuščaš, pa imaš lahko, ne vem, 7, 8, 9 ali pa tudi več. To pomeni tako, da bi na neki velp naredil, ne? Okoli ga obrneš pol, ne? Pustiš ga, da raste, ampak ga obrneš, ne? Paradižnik tako kot tale, evo tule, ko še ni zvezan. Paradižnik, ko se zaradi svoje teže se poleže, vrh bo vedno delo gor, ne. Vrh bo vedno delo gor, če imam videl paradižnik, ko bi šel v lok, on se bo vedno gor obračal, ne. Ja, razumem. On gre vedno proti luni in enostavno ne more takle delati, kot bi mogel, ne. To je to. Lahko še malo pogledamo spredaj. Takle, tule imamo primer še pač ostanka letošnje Captur paprike, to je špičasta paprika, rdeča, ki se uporablja za pečenje, za na žaru, za pridelavo ajvara, tako ne. In tu se vidi recimo, kakšen koreninski sistem naredi za uporabo BCX-a, ne. Sama koreninski sistem je dosti močnejši, kot če gledamo neko cepljenko. Seveda, koliko se to še razveja, je to čisto neka druga zgodba, ne. Za moje pojme je rastlina dosti boljša, dosti močnejša, kot je... In kaj ga tu uporabljaš recimo pri teh sadikah? Z vodo zmešaš za zalivanje ali ga špricaš foliarno? Oboje. Oboje, ne? Oboje. V štartu, ko so rastline manjše, zdaj če tule pogledamo, imamo še eno tako pozno zadevo, ko so rastline manjše, takrat se uporablja najmanjša mešanca, ko je pač predpisana na vodilih, in se foliarno naredi se ena šprička, če imaš malo, se pošprica in je to, ne. Ker sama rastlina je pomembno, da je že od začetka ona zaščitena, ne. Zdaj, če pogledamo tale koreninski sistem, je že zelo razvit, ne. Načeloma bi že bil dovolj, da se posadi, če glihe paprika, dosti manjša od ene paprike, ki je praktično, bi že mogla biti mogoče posajena kakšen teden dni nazaj, pa 2, ne. To je velika razlika, ne. S tem, da mi pač prav papriko pridelujemo običajno v lončkih, nekaj redkost, ko imamo za sebe, pa v kultipakih, ne. Ker se pozna, če ima ona več prostora, je dosti boljše, ne. Normalno, ja. Lahko gremo še paradižnik naprej pogledati. Gremo pogledati. Paradižnika Corazon recimo, ne. Ja. Tole, ne. To je lonček praktično oblikovan, bil 3D zrisan z samimi koreninami, ne. In ta stvar, ko je potem vsajena, potem deluje. Zdaj, pri nas niti ni neke potrebe, da ga sadimo takle, ne. Ker ima dovolj močno korenino, ki se potem seveda razveja. To je to. Je pa pomembno seveda pri samem zalivanju. Zdaj, če pogledamo, da najdemo kako tako rastlino, ki je bila mogoče, recimo, primer bolj na suhem, ne, tako kot je to. Ta rastlina ni bila na sredini in ni bila tudi ne zalita tako močno, na robovih, ne. Ko ti misliš, da zaliješ, pa ne zaliješ. Tu je pa situacija še boljša, ne. To je sam dokaz, koliko stopičasto zalivanje. Pomeni, da se rastlina rahlo posuši zemlja, pa jo spet zaliješ, pomeni vsak drugi dan, ali pa tudi v določenih primerih vsak tretji dan, seveda, da ne ovenejo, ne. Koliko naredi, da rastlina dela na koreninske sisteme. Se v bistvu takoj vidiš, ne, kako začne liste spuščati, veš, da rabi, ne. To se vidi. Seveda ni pa dobro, da je to preveč. Ja, razumem. Že preveliki šok za rastlino, enostavno ona ne more neko škodo utrpila, rečemo. V glavnem ne preveč zalivati, ne? Ne, preveč nikoli zalivati, pa ne vsak dan, ne. Načeloma, če imaš rastlinjak, polje skoraj tudi potrebno vsak dan, vsako jutro, ne. Najboljše je zjutraj zalivati, malo manj, evo, te so bile dan zjutraj zalite, to se prav čuti, ne. Ker imamo vse na filcu, normalno. Filc je pač potreben, da to je namakalni filc, ko rastline potem tudi iz njega lahko pijejo, ne. Še boljša profi zadeva, da se seveda potopne mize, ker ti samo kulturo zaliješ rastline,
in same vzamejo. Koliko rabijo, ne? Tako, ne. To je BCX 900, ogromno naredi. Ne. Zdaj, Kjerega pa uporabljaš, 900 ali 900 plus 2? Kak je, ne? čisto odvisno. Mislim, z neke razlike ne čutim. Ne. Glavno je, da alga svoje naredi, da pomaga rastlini, da je bolj zdrava. Naredi dosti boljši koreninski sistem, kot bi drugače. Zdaj pa dajmo še pogledati, kjerega bi ti priporočal meni, recimo Paradise, jaz načeloma Za zunaj, za noter. za zunaj. Za zunaj najbolj Matissimo. Kak je Matissimo? Matissimo je. To je Matissimo F1 hibrid, kako se vidi. Mi imamo pač vse tagirano, pomeni vse vsaki lonček razumem. pri nas ima potni list, vse točno, kdo je proizvajalec, seme, vse to, ne. Tako da sam Matissimo je nekako najboljši za zunaj, ne. Medtem ko so pa stare sorte, Kak je to, veliki, mali, srednji? mi ne delamo na paradižniku, ki bi bil nizke rasti. Vsak paradižnik pri nas rabi oporo. Mislim, plodove, kakšni plodovi so? Takle je čisto odvisno. Odvisno je od stranke do stranke, ene imajo rajši manjše plodove, ene večje, določene regije imajo večje raje, ne. Nekak tam 250 gramov do 350 gramov, tu so nekje vsi, ne. Od Corazona, Belandine, Matissimo, Signora. To so že debeloplodni paradižniki, ne. Medtem ko pa kakšni grapolo paradižniki so pa, tega mi ne delamo, ker to je za moje pojme sama voda. Seveda da pa na teži, kar je proizvajalcem všeč. Tako da delamo na okusu, delamo na tem, da imamo paradižnike, ki so mesnati. Niso toliko težki, so veliki, niso pa toliko težki. Ampak je res okusni, ne? Ja, ravno zaradi vsebnosti same vode, ne. Super. Telefonska, da te lahko pokličejo? Telefonska je Knarija Palma 031 33 5531. Tako da odprti smo pa vsak dan po 15. uri, razen praznike, nedelje, takrat pa lahko čez dan niti država. Torej spuhla, ne? Malo naprej od Ptuja, ne? Tako, Evo. Super, hvala ti za čas. dobrodošli. Lahko,